Kaj pa najtežji pri celi stvari, tele notro balanco poriti. Bakla. A veš, ne zgodi se doskrat, da ko bereš testen avto in čez 10 minut je avto podvržen že prvemu resnemu preizkusu. A ja, ker avto je točno tale, Volkswagen T-Cross z airline opremo, to je tista malo bolj športna, pa huda barva, a? A kakšen preizkus te zanima? Čakaj, da se prepasam. Fij! Automatik. To mi je všeč. Zdaj pa tukaj zadi, kjer ima skladišče. Glejo, ta bo mi se ta. Dum, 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 njene dolge noge. Aha, ne parkiraj, jaz pa sem. Veš, kaj tukaj piše? Evo, tole je za me. Ok. Špeglezi. Ha? A zdaj štopu. Ene dvakrat sem se že učil, ampak rezultat imam pa kar dobro. Tamala ima rojsten dan, kolo dobi. Unka ga ima zdaj ista zadeva, sem druga barva, pa premajhen okvir. Ker se na njega vsede, je kao un, no veš, medved v cirkusu, ko bo s kolo. Ker se mu tako nogice premikajo, medved je pa tak. In zdaj, kad ste me že lani sprašvali, kje sem unga vzel kakadu, kakadu. Tam je što tu na tle v Ljubljani. Aluminijast okvir, ful je lahak, zdi se mi, da je dobro narejeno. Pa še dober ime. Lovi pa drugač prebral. Lega heroja, stari. A? A je bil John Deere? Je v šiški še kaj odprtega. Zdaj pa po hitrem postopku dam, Tina se ima zaučiti, jem še pa sta malo okola, prav. Prav, stari. Drug preizkus praktičnosti, otroški zid, tukaj ne bo problem. Zato, ko ima otore za ISOFIX obdane s plastiko, pa zelo izrazite, da je na pamet. See you? I'm gonna start driving, what do you have to do? Buckle up? Buckle up. The Germans say, listen to this. Volkswagen. Volkswagen. There's lots of differences. For example, in Germany, the brand BMW, they say BMW. BMW? Yeah, and the Americans say BMW because the last letter is a W. Dvojni V. What the fuck? No. Did you have a good time? Are you strapped in? Pa še kaj sploh še nisem povedal, ne? Pa se vozimo točno za en moj avto. To se pravi T-Cross oprema Style 1.0, litrski 3-valnik, 85 kW, to je 115 konjev po domače. Menjalnik je DSG. Osnovna avto tak prije 22 pa drobiš. Tama pa za 4 ure pa pol dodatne opreme, kar pomeni, da je končna cena 27.99. Zdaj, kaj ima pa med dodatno opremo omembe vrednega? Keyless access. V redu, ledvena opora za sprednjo sedeža, to mi je všeč. Mi in grede sprednja zica sta ful dobra. Pa črko R vidiš, ne, ki je to del airline paketa. Are you ready to go? You know how hard I waited to get this package? Tole ima pa ful dobro. Ta avto drugače ni opremljen s kamero. In zdaj ritmsko zapuščam parkplac, le takole zgleda. Vidiš, na eni strani imam avto, na drugi strani pravzaprav tudi in vsi avtomobili mi blokirajo pogled na cesto, ki je za mano. In jaz tudi približno ne vidim, z katere strani se mi približujejo avtomobili. Avto mi pa to sicer sem grafično pove. Evo, ta je bo zadi levo. Če grem rekords. Še eden. No in tako pomagalo je še posebej pomembno takrat, ko voziš vzvratno na ulico, pa imaš v avtu otroka. Ker otrok je tukaj v drugi vrsti ta prvi izpostavljen, ne? Če jaz naredim kakšno neumnost. A to veš, kakšno forum ima sta malo? Že odkr je pravzaprav pravim zgodbice za lahko noč. Mala foro, da je čist vsakič povem novo. Da si vsak večer znova sprot zmislim eno čist novo zgodbico. Z novimi liki, z novo rdečo nitjo, z novim zapletom in na koncu rešitvijo. A veš, pa imaš pa dve opcije, ne? A ga vzameš sestavljenega, a ga moraš pa sam. Le takole zgleda, kaj veš, kaj tle dobiš. Podave, Bertrand, Filip mi bo pomagal kolo sestaviti. Ti už pedala gor dal, ne? Opa. A škaj pa najtežji pri celi stvari? Tele notro balanco poriti. Dobar je. Ok, zdaj pa fast forward za ene 4-5 dni s tem avtom, s T-Crossom, sem naredil kar veliko enih kilometrov. Ta prva stvar, ki jo moraš vedeti, mislim, zdi se mi, da bo to tako. A veš, Volkswagenu tu igro mehnih, zelo kompaktnih SUV-ev stopa razmeroma pozen. Mislim, že s T-Rockom so bili pozni, ne, s T-Crossom pa še bolj, ampak, a veš kaj? Jaz mislim, da se jim to ne bo poznalo. Avto je čist nov,
Se mi zdi pa, da ga poznajo že čisto vsi. Mislim, tako veš, kaj se kam prepelem, pa folk tako je, aha, to je pa unten avto majhen. Pa par stvari, ki si jih bom jaz 100% najbolj zapomnil, ta prva reč, barva. Ni človeka, ki ne bi omenil barvo. Ali mi je ful všeč, ali jim pa ful ni všeč. Ta druga stvar, ta avto je dolg 4 metre pa 11 cm, pravzaprav je za koliko 12-13 cm krajši od T-Roka. Ampak tukaj v drugi vrsti je pa placa presenetljiv velik. Dobro so zložili vse skupaj. Ja, mi grede, cela druga vrsta gre, vidiš, naprej pa nazaj, vzdolžno pomična. Ok, gremo naprej. Stvar, ki ljudi pri tem avtu malo preseneti, je tudi cena. Mislim, se začne se že dosti zgodi, koliko pri 15-900 pa nekaj. Za tega sem pa tudi povedal, da je malo dražji, ne, tale je 27, to pa že folk malo debel pogleda. Ampak ima kupenih stvari, ki nam rekel, da to upravičuje. Ampak oprema je tukaj res velika, avto je brihten. Tudi radarski tempomat ima pa športne zice, pa kupenih drugih stvari, avtomatski menjalnik, airline oprema, a je šte stvari koštajo, ne, ki jih začneš na kup metat. Drugač pa kaj lahko pohvalim, zvočna zdesnenost kabine je kar dobra, podvozje je razmeroma čvrsto, ne bo čist za osadzga, drugače pa avto zaradi SUV zasnove, mislim, zato je malo dvignen, zelo prijetno uporaben, valjda lažje ven pa noti iz kabine. A ja, pa štirikolesnega pogona, tega tudi približen nisem pogrešil, verjamem, da je enako meni večina kupcev. Pa kupenih manjših stvari mi je všeč, recimo digitalni merilniki. A še vsem moraš razumeti, da ta avto, kljub temu, da je dvignen, ne, da je malček. In da ni samo umevno, da se pred voznikovimi očmi nahaja nekaj tacga. Pa še nekaj, le tudi približno ni edini, ki bi ponudil take vrste na svetu, ne, da si ti lahko potem boljši, predvsem varčnejši voznik. Bo pa to za enega, ki se bo prvič srečal z avtom, malo zanimiv pogledat, ne. Kaj se da narediti, da ti bolj učinkovito voziš. V pogonskem sklopu nam zgubljal besed, 1.0, trivalni motor, luštnike poslušati, a veš, tako pol Porsche, jaz pravim. Pa avtomatski menjalnik 85 kW, to je koliko 115 konjev, to je ta močnejša varianta, kot osnovn, un ima 70 kW. Porab, mislim, meni je porab pa med 7.0 ali pa dajmo reči 7.1, 7.2 pa 8.3. Pa še ena stvar, ki mi je šla malo na jetra. Veš, T-Cross je opremljen s sistemom, ki ti pomaga zadržati vozilo na voznem pasu. Zadeva, moram reči, deluje super. Ampak stari je pa tudi tako fejst občutljiv. A veš, ko se ti peleš na ravnini? Takrat kot voznik, avto ne daješ veliko vozniških vnosov. Pravzaprav volan držiš primer. Več ali manj. No in meni se je sred ljubka miru, ko se pelem na avtocesti in imam ta sistem vklopljen, zgodil vsaj 10-krat v roku enega tedna, da mi avto rekel, prim volan. Stari, jaz sem držal volan. In on meni prim volan. No to me je malo zmotil, da je mislil, da nisem skoncentriran. Večkrat. Zapored. In če na koncu takole potegnemo črto, moram priznati, da je Volkswagen naredil zelo prijeten, luštno uporaben avto in da nimam kaj dosti proti. Tudi pri ceni se da tako skozi prije, da je še znosno. Dost z lahkoto v bistvu, no. In to je to za danes, prav? Ajde.